Gledate Temo dneva na Novi 24TV. Z vami je Luka Svetina. V Temi dneva pogovarjali smo se s poslancem Desusa Brankom Simonovičem, katerega poslanska skupina je vložila zahtevo za izredno sejo državnega zbora. Nekateri bodo obravnavali novelo zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju. Kot pravijo, s tem izpolnjujejo še eno od zadnjih obljub svojim volivcem. 57 župan in županov je ustanovilo klub neodvisnih župan in županov, saj si želijo večje povezanosti. O možnostih sodelovanja na parlamentarnih volitvah se za zdaj še niso odločili, si pa želijo ukinitve nezdružljivosti funkcij poslanca in župana. Naš sogovornik bo pobudnik ideje, profesor dr. Vladimir Prebilič. Še vedno pa odmeva četrtkova tarča na javni RTV, kjer so se lotili nekdanjega mariborskega župana Franca Kanglerja. ZNP je oddajo ostro obsodil, vodstvo RTV pa danes poroča, da govorice o suspenzu voditeljice Erike Žnidaršič ne držijo. Dobro večer. Poslanska skupina Desus je prejšnji teden s podpisi 47 poslancev vložila zahtevo za izredno sejo državnega zbora. Nekateri bodo obravnavali novelo zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju. Desus, kot pravijo, preostali poslanci, s tem izpolnjuje še eno od zadnjih obljub. Popravo krivic zaradi neusklajevanja pokojnin. O datumu izredne seje bo jutri sicer najprej odločal kolegi predsednika državnega zbora, na sporedu pa bi lahko bila že ta četrtek. V poslanski skupini Desus sicer pričakujejo, da bo novela podprta strani vseh poslancev. Kdor bo noveli nasprotoval, ga dobrobit upokojencev ne skrbi, so ob tem na Twitterju še dodali v poslanski skupini. No, mi smo se na to temo danes pogovarjali s poslancem Desusa Brankom Simonovičem, sicer tudi pod predsednikom državnega zbora. No, pa tudi o tem, kaj so poslanci Desusa dosegli v Janševi vladi, o usodi upokojenske stranke, o svojih lastnih političnih načrtih in o tem, kam bodo šli po volitvah glasovi upokojencev. Torej, gospod Branko Simonovič, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Poslanska skupina Desus je vložila zahtevo za izredno sejo, na kateri bo obravnavana novela spis. Zbrali ste 47 podpisov, pravite, da gre za eno zadnjih obljub volivcem, poslancev Desusa, ki jih nameravate izpolniti. Kaj novela zakona prinaša, kako se bo popravil status upokojencev? Glejte, novela zakona je bila vložena 13. maja, čakala je na vrsto, da končno pride v postopek v državni zbor na obravnavo. Naš predlog je bil, da se tisti zaostanki zaradi neusklajevanja pokojnin, zaradi gospodarske krize v višini 3,5% tudi to odpravi. Upali smo, da se bo to zgodilo že v mesecu decembru, tako da bi bile ta krivica odpravljena že z decembrsko pokojnino, očitno bo zdaj se to zgodilo z januarsko pokojnino. Opozicija očitno ne daje podpore tej noveli, ne obojev za glasove upokojenskih volilcev, je to sicer malce nenavadno, ne? Ali mislite, da ste poslanci Desusa prepričali upokojence, da ste delali za njih v tem mandatu? Torej, gotovo lahko z vso odgovornostjo trdim, da koliko se v tem mandatu naredilo za upokojence, se dolgo nikoli ni naredilo. Kako bo se opozicija odločila pri glasovanju o tem te naši spremembi zakona, težko komentirati, ker koliko govorijo za upokojence, bi pričakoval, da bi dali podporo te našemu predlogu zakona. Koliko se pa vedijo pri drugih odločitvah, da ne obremenjujemo proračun, je težko reči, ampak jaz upam, da bo zakon šel skozi. Koliko vašim aktivnostim v zaključku tega mandata še daje podporo v bistvu vaša matična stranka? Ali ste z njo sploh še v kontaktu? Glede, matična stranka, mi smo zaprosili kot poslanci, če se ne motim, v mesecu septembra ali pa avgusta že, ne, da želimo neka stališča in predloge sklepov sveta stranke do določenih zakonskih aktov, ki so predvideni v postopku v državnem zboru. Nekaj smo prijeli, nekaj nismo prijeli, to prihaja tudi
zadnji trenutek, tako da neke komunikacije tukaj ni. Ko gledate nazaj na ta dveletni mandat Janševe vlade, ki se počasi izteka, ko gledate za nazaj, je bilo prav, da je šel Desus v to koalicijo? Ste zadovoljni s tem, kar ste v bistvu iztržili iz koalicijske pogodbe, kar je bilo uresničenega? Poglejte, moram reči, da koalicijska pogodba, ki je nastala 25. februarja 2020, ko smo šli v koalicijo s gospodom Janšom, je bila glede programa stranke Desus dobro zastavljena. 17. decembra 2020 je Desus izstopil iz koalicije in od 17. marca, če se ne motim, 2021, je Desus kot zmirna opozicija, ki ni v zavezništvu KUL-a in podpira se priporočilo poslancev, da se zavzemamo za uresničevanje programa stranke Desus pravne in socialne države. Torej, to je naš status, zmirna opozicija. Z ozirom na doseženo, mislim, da moramo biti zadovoljni. Naj rečem, ustanovil se urad za demografijo, tudi izredno usklajevanje pokojnin je bilo dvakrat. Glede protikoronskih paketov so upokojenci z najnižjimi pokojnini dobili trikrat dodatek. Najnižja pokojnina za polno pokojninsko dobo smo jo povečali na 620 evrov. Odmerni odstotek se tudi na našo pobudo vzdignil in znaša letos 61,5 odstotka. To je zelo pomembno za mlajše, ki grejo v pokoj, ne pozorim, leta 2013 je bilo to 57,15. Zdaj bo še to izredno usklajevanje pokojnin in s tem mogoče nekako zaključujemo neke grobe programske točke. Seveda, ostalo nam je še veliko nedoročenih zadev. Bila je sprejeta zakon o dolgotrajni oskrbi, kar se 20 let na temu delalo, ostalo so še vdovske pokojnine odprte, pa še veliko, veliko področji je, za katere si upokojenci zaslužijo, da imajo nekoga, ki jih zastopa v parlamentu. Ja, kot ste sami dejali, ne, nekaj stvari ostalo nedorečenih, tudi neizpolnjenih iz koalicijske pogodbe. Ena taka stvar je demografski sklad, ne, kaj pravite, da se bo prihodnje z njim dogajalo, je pomemben za upokojence? Glede, gotovo je demografski sklad pomemben za upokojence. On je prišel do nekega stanja, ko so bile razprave opravljanje, to je bila tudi Desusova ena programskih točk in zdaj samo potrebno še glasovanje, ne, o njemu. Ne. Tako da ne vem, kaj se bo z njim zgodilo, ampak škoda, da ni, ker smo tudi z racionalizacijo upravljanja tega, kar je še državnega premoženja, da mu tako rečem, spravili pod eno kapo, tudi strategijo upravljanja premoženja. Naj bi določal državni zbor, se pravi, na tak način bi bilo onemogočenje razprodajo premoženja. Naj povem, da se je z uveljavitvijo zakona o slovenskem državnem holdingu smo notri uspeli z enim členom, da se 10% od prodaje premoženja zbira na posebnem računu na Ministrstvu za finance. Tam se je nabralo že skoraj 200 milijonov evrov. Se pravi, da smo od uveljavitve zakona o SDH-ju razprodali pa prodali za cirka 2 milijardi premoženja. In to razprodajo premoženja je potrebno zaustaviti. Jaz bi sam pričakoval, da bi morala država kupovati, vlagati v neki pokojninski sklad, z katerega bi se tudi deloma financirale pokojnine. Po vaših parlamentarnih izkušnjah mislite, da lahko ta večina državne zbor spravi ta demografski sklad skozi še do konca tega mandata ali je bolje počakati na sestavo naslednje vlade? Težko rečem, kaj se bojo pač odločili. Glejte, mi smo poslanska skupina, okrnjena smo samo tri, seveda smo jeziček. Na tehnici mi smo pa vse skozi to podpirali. Niste se odzvali na vabilo predsednika vlade na sestanek petkove koalicije, ker ste, pravite, zmerna pozicija, to je razlog? Glejte, pač v stranki so se odločili, oziroma naš vodja, začasni vodja poslanske skupine je predlagal, da se tega ne odeležimo, ampak treba
tudi biti demokratičen in spoštovati mnenje drugih. Ker javno mnenjske raziskave kažejo, da se razklana stranka Desus verjetno več ne bo uvrstila v parlament, ali lahko upokojence skrbi, če stranke ne bo več v državnem zboru. Kdo bo prevzel skrb za upokojence v prihodnje, če Desusa več ne bo? Jaz mislim, da je resnično to neka skrb, ki se lahko za upokojence upravičeno postavlja. Do zdaj Desus je vedno bil neka državotvorna stranka 30 let oziroma 31 let. Desus smo delovali in naše programske točke so se v glavnem nanašale na upokojence, na njihove pridobljene pravice, to je tudi javno zdravstvo, javno šolstvo, domovi za upokojence. Vse to so zadeve, ki če gledamo nazaj, ne, pred volitvami, so polna usta vseh, kaj bo naredili za upokojence. Kasneje se pa na to vse pozabi. Ne. In gotovo, jaz si tudi sam osebno želim, da bi se uspeli najti neko stranko ali grupacijo ali kakorkoli, ki bi prevzel ta primat skrbi za tiste programske točke, ki so pomembne za upokojence. Ne na zadnjih je 620 oziroma nas je 620 tisoč. Vi pričakujete boj za te volilce Desusa, SAB bi jih rad prevzel, ne še kdo na? Ja, verjetno je takih več, vendar lete upokojenci gotovo, tudi če prav jih ima marsikdo, da so dementni, na to ne pozabijo. Vemo, kaj se je dogajalo s SAB-om v preteklosti, tudi glede pokojnin, ko se jih želeli znižati. Tako da to je neko odprto polje in škoda je, da se to dogaja z našo stranko Desus. Gospod Simonovič, če zaključava tale pogovor, ne, gospoda Hršaka se povezuje s stranko Naša država pred naslednjimi volitvami, Polnarja Slovensko nacionalno stranko, Lepa z LMŠ-jem, Lepa ni več, no, vas z Novo Slovenijo, celo o SDS-u se je govorilo. Zakaj greste poslanci, očitno čisto vsak po svoje, zakaj se vaša skupna pot tukaj končuje? Poglejte, torej v principu gospod Polnar je kasneje se priključil stranki Desus pred volitvami 2018 in on mogoče ni organsko toliko vezan na program stranke, kot smo mi trije, ki smo še ostali. Gospod Lep je prišel pa odšel, to je pač njegova odločitev, ampak mi trije, ki smo še ostali, se pravi gospod Jurša, Hršak pa jaz, smo vedno upali, da se bo naša stranka kljub notranjim težavam uspela konsolidirati, ker resnično, če šteje uresničevanje programa za upokojence, smo veliko tudi mi prispevali. Pričakovali smo, da se bo to uredilo. Tako da moji kolegi razmišljajo sploh, ali bodo sploh kandidirali ja ali ne. Tukaj pa lahko povem kaj več v mojem imenu, glede, jaz sem tudi predsednik Desusa v Izoli, čakam sem, da se ta včerajšnji referendum zaključi. Prvi moj naslednji korak bo, da bom sklical skupščino in prosil, da me razrešijo s funkcije predsednika Desusa Izola in pol seveda se bomo pogovarjali tudi v sodelovanju Zveza društva upokojencev Slovenije, katera je najboljša opcija, da se mogoče udeležim volitev, da pridem v parlament, da bi bil še vedno naprej njihov zagovornik teh projektov. Jih imajo pa veliko ljudi, izobraženih, strokovnih in oni vemo, da so nepolitični, ampak so pa vsebinsko dobre programske točke. Skratka, niste še sprejeli končne odločitve? Ne, ne. Gospod Simonovič, najlepša hvala za ta pogovor. Hvala tudi vam za povabilo. Nova tema. 57 župan in županov je ustanovilo klub neodvisnih županj in županov, saj si želijo večje povezanosti. O možnostih sodelovanja na parlamentarnih volitvah se za zdaj še niso odločili, si pa želijo ukinitve nezdružljivosti funkcij poslanca in župana. Na pobudo iniciativnega odbora s kočevskim županom Vladimirjem Prebeličem na čelu je v Šentjurju potekal prvi sestanek tega kluba.
Vlogo koordinatorja kluba je do naslednjega srečanja prevzel hrastniški župan Marko Funkel, ki je povedal, da je njihova ambicija postati največja tovrstna skupina v Sloveniji in kot taka pomemben faktor za združevanje treh reprezentativnih organizacij občin. Želijo si skupnega, trajnostnega in enakomernega razvoja vseh slovenskih občin. Da je klub neodvisnih županov dober pokazatelj, kako se lahko na političnem parketu povežejo ljudje, ki vsakodnevno rešujejo težave občanov, je prepričan kočevski župan Prebilič. Povedal je še, da so se odločili povezovati tudi v prihodnje, tako na političnem področju, kot tudi druge. Prav tako so se zadali štiri zaveze, ki so povezane s decentralizacijo države, ureditvijo financiranja občin in statusa županov ter z razumevanjem, da lokalna uprava ne sme biti razumljena kot težava, pač pa kot partner v pogovorih z državo. No in zdaj imamo na video povezavi kočevskega župana, profesor dr. Vladimirja Prebiliča. Dobro večer. Dobro večer tudi vam. Dolgo se je ugibalo, ne, gospod Prebilič, ali boste šli tudi vi v politiko. Zdaj ste se odločili, da boste pomagali pri ustanovitvi tega kluba neodvisnih župan in županov. Kako je nastala ta ideja in recimo kako to, da ni zraven tudi županov nekih mestnih občin? Torej, pobuda je nastala povsem generično, namreč ugotavljamo, da še vedno nekatera vprašanja v Sloveniji, ki so povezana z lokalno samoupravo, niso rešena tako, kot si bi to želeli. Najbolj nas pri tem pestijo tri področja. Prvo in najpomembnejše je tako imenovani neskladni razvoj v naši državi. Razlike med urbanim delom Republike Slovenije in slovenskim podeželjem se že vseh 30 let povečujejo. Se pravi, gre za to, da na tem našem podeželju vsi ljudje hitreje starajo, da so plače in dohodki ljudi nižji. Najbolj pa nas moti zniževanje življenjskega standarda, namreč ukinjene različnih storitev, kot so recimo bankomati, banke, pošte, inšpekcijske službe, krajevni uradi in tako naprej. Skratka, vse to nas je navedlo k temu, da je to treba majčkano bolj izpostaviti in ocenjujemo, da je ta predvolivni čas primeren čas, ko te stvari nekateri bolj slišijo. To velja samo za tiste, ki so že v vladi in tudi tiste, ki želijo tekmovati v tej tekmi. Drugi dve področji, kjer tudi pričakujemo nek preboj in spremembo, pa so vključenost lokalne samouprave na področju načrtovanja evropskih sredstev, gre za to, da v najbolj temeljnih dokumentih praviloma izostanemo kot partner, kar nam potem onemogoča pri porabi in implementaciji evropskih sredstev, zlasti ponovno se vračam na podeželju. In zadnji segment je status župana. Gre seveda za področje treh zadev. Eno je nagrajevanje županov, ki se ni usklajevalo leta 2008. Gre za to, da župani nimamo nobene izhodne strategije, ko prenehamo biti župani in nasplošno se nam di, da je funkcija nekako razvrednotena. To so bile stvari, ki so nas povezale in namenimo, da tisti, ki nismo člani političnih strank, morda težje te stvari izpostavimo, zaradi tega smo dejali, da dajmo naše napore združiti in nemara bomo bolj uslišani in slišani, kot smo bili do sedaj. Ja, pravite, želite si bolj opozoriti na lokalno samoupravo, da ne bi bile občine pozabljene od države. Zdaj, so pa župani ne, vendarle v teh zadnjih dveh letih precej hvalili dvig povprečnin občin in tako naprej. To, je to bil nek korak v pravo smer ali ne? Ni dovolj, čeprav razumem. Ne, drži, jaz se strinjam. To je treba jasno in glasno povedati. Torej, višina povprečnine, kot jo imamo sedaj, še nismo nikoli imeli v zgodovini Slovenije in to absolutno je korak v pravo smer. Seveda pa je prostora za izboljšavo kar nekaj, torej ne gre samo za povprečnino per se, se govorimo zdaj denar, ki pač pride v proračun nekih občin, ampak je en kup enih sredstev in možnosti, kjer bi lahko še bolj intenzivno sodelovali. Zdaj, povprečnina seveda teh razlik v Sloveniji ne zmanjšuje. Zakaj? Zaradi tega, ker vse občine seveda imajo nekaj od tega, ko se je dvigala povprečnina in da ne bom narobe razumljen, sem privoščim, absolutno. Pa vendar, se nam zdi pomembno, da naslovimo te razlike, ker sicer je težko zagotoviti skladni razvoj na eni strani in potem poselitev Republike Slovenije. Trdno smo prepričani, da meja slovenske države ni mogoče braniti samo z ovirami na mejah, ampak predvsem z ljudmi, ki bodo živeli na teh območjih in če se bodo ta območja še naprej praznila, potem definitivno to ne bo dodana vredna za nikogar. Tako da ja, nekaj je bilo storjenega, absolutno, in to tudi priznavamo. Ugotavljamo pa, da je prostora za izboljšavo še kar nekaj.
Poglejte, rekli ste, da želite postati največja tovrstna organizacija v državi. Moje prejšnje vprašanje je bilo, pa še niste odgovorili, ne? Kako prepričati pa te župane večjih občin, mestnih občin, zakaj jih ni zraven, ali jih boste še vabili zraven? No, mislim, mi imamo vrata ves čas odprta in bi si želeli, da bi to sodelovanje bilo iskreno in vključujoče. Seveda pa morate razumeti, da ne moremo nikogar po domače privleči na sestanek. Verjamem, da so župani mestnih občin bolj zadovoljni s statusom financiranja občin, kot to velja za tiste, ki to nismo in za tiste, ki nismo v urbanih območjih Republike Slovenije. Res je, omenili ste, želeli bi biti nek večji klub, preko katerega si želimo vršiti recimo temu pozitiven pritisk na odločevalce. Je bilo pa danes ugotovljeno, da če bomo samo ostali pri tem, da bomo opozarjali, da bo to nemara premalo. Jaz osebno sem danes na sestanek prišel z zelo omejenimi pričakovanji sprememb in pa našega udejanjanja, morda tudi v državni politiki, ampak so me kolegice in kolegi opozorili, da velja vseeno temeljito premisliti, ali morda ni prišel čas, da bi lahko tudi kot župani sodelovali v tekmi, ki se nam obeta v mesecu aprilu. Iz tega izhaja, da smo potem sprejeli sklep, v katerem smo se zavezali, da v roku 14 dni temeljito preverimo, kdo si želi sodelovati in na kakšen način. In ko bomo imeli te informacije, potem se bomo lahko odločili tudi o tem, ali vstopamo v recimo ring, ki mu ga imenujemo politični boj, ali pa bomo opazovali oziroma zastavili vprašanja tistim, ki se bodo za takšno tekmo odločili. Vi si želite odpraviti nezdružljivost županske funkcije s funkcijo poslanca. Moje vprašanje je, ne, a pa bi lahko nek župan, če bi bil poslanec, temeljito opravljal svoje delo župana še naprej, oziroma ali bi se lahko obema službama enakovredno posvečal in dovolj kvalitetno? No, zelo dobro vprašanje. Jaz osebno mislim, da je temu to mogoče in da je to tudi izvedljivo. Namreč veliko županov, ki so neodvisni, še vedno opravljamo svoj primarni poklic. Tudi sam še vedno opravljam svoj primarni poklic. Seveda to pomeni veliko obremenitev za človeka na eni strani, po drugi strani pa določeno avtonomijo, socialno in siceršno pri sprejemanju nekaterih odločitev. Menimo, da v vseh teh letih, odkar županov poslancov več ni v državnem zboru, ni bilo storjeno nič velikega na področju zmanjševanja razlik med urbano Slovenijo in podeželjem. Še več ugotavljamo že v bežnem pregledu, da je vedno več ljudi, torej poslank in poslancev, izvoljenih pravzaprav iz urbanega dela Republike Slovenije in vedno manj iz podeželja, kar pomeni, da teža volivca in volivnega glasu ni enaka na podeželju kot v urbanem delu Slovenije. Sam pa, kot sem rekel, menim, da je možno to s funkcijo na ta način upravljati. Takšen način dela poznajo marsikje tudi v tujini, recimo v Franciji, pa tudi v nekaterih drugih državah. Je pa jasno nekaj drugega, namreč, če bi bili župani poslanci prisotni v državnem zboru, bi bila razdeljenost na osnovi ideologiji bistveno manjša, zaradi tega, ker poslanci in župani, predvsem kot župani, imamo neko podstat v svojih lokalnih skupnosti, s katero smo izvoljeni, in manj bi bilo tudi nadzora političnih strank nad takšnimi poslanci župani. To jemljem kot dodano vrednost. Namreč danes se zdi, da v državnem zboru največkrat ne moremo izglasovati nekaterih bistvenih stvari, zlasti imamo v mislih reforme, ker kadarkoli predlaga ena stran, je druga avtomatsko proti, in ko predlaga druga, je prva avtomatsko proti. To nepremoščanje razlik, menim, da ovira Republiko Slovenijo v bolj učinkovitem razvoju in mislim, da bi lahko bila vsaj v delnem pogledu rešitev ponovne združitve funkcije župana in poslanca. Gospod Prebelič, ne, vi pravite, vsak župan se bo lahko odločil, na katerih volitvah bo nastopil. Kaj to pravzaprav pomeni, da na volitvah ne boste nastopili kot klub župan in županov, kot neka nova stranka, ampak da se bo vsak župan nekako odločil za neko stranko, ki že obstaja in na njej listi kandidiral. Kako je s tem? Torej, najprej moramo preveriti, kot sem že prej povedal, koliko županov želi kandidirati na volitvah, ki so pred nami. Namreč to moramo preveriti v obdobju 14. Niko bomo ta podatek imeli in če bo ugotovljeno, da večina kolegic in kolegov vseeno meni, da bi kandidirala, potem seveda bomo verjetno šli po poti oblikovanja stranke. Ukolikor bo tega manj,
potem je verjetno pričakovati, da bo scenarij, kot ste ga omenili, da si bo vsak župan sam odločil, kam se bo pridružil, če se bo pridružil in komu se bo pridružil. Smo se pa dogovorili, da kdorkoli se bo kamorkoli pridružil, bo imel določene prednote s seboj in to so razvoj Slovenije in lokalne samouprave, zmanjševanje preomenjenih razlik, financiranje občin in pa napor po vzpostavitvi boljšega statusa za župana. Kako pa boste pravzaprav politično opredeljeni, če sploh, kaj to pomeni, neka sredinska stranka, odprta za vse opcije, kako je s tem? Če bi prišlo do oblikovanja politične stranke, tega danes še ne veva, ampak če bi prišlo, potem seveda govorimo o politični stranki, ki bi bila sredinskega značaja, brez izrazite ideološke konotacije in pa pomembno bi bilo, da uveljamo te vrednote, o katerih smo se že pogovarjali in to je vključevanje, to je povezovanje in to je združevanje. Namreč vse to počnemo v naših občinah, mislim, da je to tudi zelo dobro, da počnemo in zaradi tega so naše občine, ki jih vodimo, praviloma zelo uspešne. No, ampak dejali ste, ne? Vi boste zagotovo vključeni v prihodne volitve. Kaj to pomeni, ste že izbrali stranko? Ne, jaz do končne odločitve ali in če bom vključen v katerokoli stvar tudi še nisem sprejel, želim namreč to odločitev sprejeti tedaj, ko bo povsem jasno, kdo in na kakšen način bi sodeloval z mano. Morate razumeti, da je politika kolektivni šport, torej če neke širše podpore v tem segmentu ni, potem seveda tudi ni smiselno, da se rine z glavo skozi zid. Gospod Prebilič, hvala za tale zanimiv pogovor. Hvala vam in seveda vse dobro. Nadaljujemo oddajo. Iz Združenja novinarjev in publicistov danes ponovno sporočajo, da je zadnja TV Tarča na javni radioteleviziji enklatanten primer zlorabe javne RTV za politične umore. Govora je seveda o dosjeju Kangler. V oddaji so nekdanjega mariborskega župana postavili v vlogo političnega vplivnega akterja, ki naj bi vplival na sodstvo, da ga je le to v vseh 26 obtožnicah zoper njega spoznalo za nedolžnega. RTV Slovenija bi kot nacionalni medij v lasti države moral ponuditi uravnotežen program, ki v obzir jemlje prav vse politične strani in pole. Tokrat je bil žrtev avtorja oddaje Tarča sicer zelo polemično razpoložene do vlade, nekdani mariborski župan in državni sekretar na notranjem ministrstvu Franc Kangler. In zakaj je šlo? Ja, pravi namen te oddaje, kakor sem jaz to šele kasneje pogledal posnetek, je bil javni linč Franca Kanglerja. Mislim, da si tega nacionalna televizija, se pravi televizija, ki je v državni lasti in ki jo vsi prisilno plačujemo, res ne bi smela privoščiti. Žalostno je, da nacionalna televizija, ki jo vsi plačujemo, pripravljeno oddajo, ki je enostranska, ki predstavi 29 kejsov, ki ne moreš odgovarjati v podrobnosti in glede na to, da so vsi ti primeri na sodišču že zaključeni, je funkcijo tožilke, funkcijo sodnika prevzela voditeljica Erika Žnideršič. Ona je trdila, da sem jaz kriv. Spomnimo, da so Kanglerja kazensko preganjali v kar 26 zadevah, v prav vseh pa so ga ali oprostili ali pa kazenski pregon opustili. Že samovodni prispevek je bil narejen kot obtožnica, nekatere zadeve pa so slovenski javnosti neuspešno skušali predstaviti kot uradne prisluhe. To pa so bili zgolj uradni zaznamki kriminalista, ki so jih... Ne samo to, da so dobili, da so to zlorabili. Ne? Jasno je v postopkih na sodišču bilo. Tudi informacijska pooblaščenka je jasno rekla, da teh prisluhov sploh ni bilo. Govorimo o prisluhih v pogovor med Kanglerjem in Pintarjem. Kot je Kangler v petek v oddaji Tema dneva novinarju Luki Svetini povedal, se o vsebini zadev sploh niso pogovarjali, Žnideršičeva pa mu ni dovolila, da bi pojasnil, kaj se je v Mariboru pred več kot desetletjem dogajalo. Izpostavil je, da je pri kazenskem pregonu šlo za grobo in zavestno kršitev pravice do neodvisnega in nepristranskega sodnika, brez katerega ni pravičnega sojenja. Pokazala se je celo povezava s primerom Janković in vplivanja v sodstvu. Veste, kako odgovarjam? Čist preprosto z dokaze. Jaz ne imel dokaze, tri notarsko verjene priče, Rudolf Magej, Jožef Erovšek in Željko Vogrin. V sodišče v Mariboru niti enega dokazna zoper poštenega sojenja v mojem primeru ni sprejelo. Ne okrajno, ne okrožno, kaj šele višje sodišče v Mariboru. Šele vrhovno je naložilo v Mursko Soboto, dajte to obravnavati. Glede na to, da je oddaja zbudila pravi plaz očitkov, je bolj pomenljiv molk Društva novinarjev Slovenije. Kako je že tisto vrana vrani, ne?
Vemo, kako je to. Zakaj danes je tiho? Žalostno, da je tiho. Slišal sem pa, da se je nek kolektiv, ali kaj že, novinarjev RTV-ja oglasil in obsojajo pritiske na Eriko. Zato je član programskega sveta RTV Slovenija Slavko Kmetič zahteval nujno sejo, a zaradi predsednika Cirila Baškoviča iz kvote SD naletel na gluha ušesa. Lejte, on mi je potem tisti dan zvečer v petek odgovoril v tem smislu, da on Tarče ni videl in da nima mnenja, da je pa potrebno za izredno sejo sprožiti ustrezne postopke, se pravi pet podpisov, pripraviti gradivo in zahtevati od gospe varuhinje, da poda svoje mnenje. Jaz se s tem nisem strinjal. Danes zjutraj mi pa poslal novo sporočilo, v katerem mi sporoča, da bo on to točko dal na dnevni red, dnevne seje, redne seje, ki bo 24. januarja sprav letos. Jaz se tudi s tem v bistvu ne strinjam in sem prosil predsednika informativnega, komisije za informativni program, da ima komisija izredno sejo in po mojem pri informacijah bo ta seja v četrtek dopoldne. V pravnih državah sicer velja, da je obdolženec nedolžen, dokler se mu ne dokaže krivda, a očitno to za RTV Slovenija ne velja. Bi lahko rekli, da se je predvolilna kampanja pričela pred uradnim začetkom? Mislim, da definitivno. Zdi se, da je TV Slovenija skupaj s socialnimi demokrati, vsi vemo, da imajo velik vpliv na nacionalno televizijo, že začela predvolilno tekmo. Ob tem se gre vprašati, kaj storiti, da do česa podobnega v prihodnje ne bi več prihajalo. Kot so naši sogovorniki poudarjali, bi bilo potrebno posodobiti medijsko zakonodajo, na oder pa bi morala priti tudi nova generacija politično neobremenjenih in objektivnih novinarjev. No, še vedno pa močno odmeva čivk programskega svetnika iz vrst Slovenske nacionalne stranke Vaneta Gošnika, ki je zapisal, da generalni direktor RTV in VD direktorja televizije javnosti še nista seznanila, da je Erika Žnidaršič v suspenzu in da poteka postopek prekinitve delovnega razmerja iz krivdnih razlogov. Oglasili so se v kolektivu informativnega programa Televizije Slovenija, kjer najostreje obsojajo politični pritisk in diskreditacije, ki jo doživlja ta ekipa Tarče in voditeljica. Poziv k izredni seji programskega sveta, ugotovitve o parkiranju škatel in lažne informacije, ki so zaradi zadnje Tarče zaokrožile v javnosti, so nedopusten pritisk na novinarje in urednike v celotnem informativnem programu, so še zapisali. No, odzvalo se je tudi vodstvo radio televizije, ki je ostro obsoja napade na novinarje in celotno RTV Slovenija, ter poziva k spoštljivemu dialogu. Sporočajo, da namigovanja ne držijo. Oddaja Tarča ostaja na sporedu televizije Slovenija. Zaradi zaostrenih epidemioloških razmer pa bo ta četrtek izjemoma na sporedu posebno oddaja Premagajmo COVID-19. Odločitev o tem je bila sprejeta v začetku preteklega tedna in tako ni povezana z osebino zadnje oddaje Tarča. Kot so še zapisali v službi za odnose z javnostjo, so v izjemnih okoliščinah dolžni ostati programsko fleksibilni in se prilagoditi javnemu interesu. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo prišli do konca nocojšnje teme dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Spet smo skupaj jutri. Lep preostanek večera in lahko noč.